Naj vam povemo zgodbo o dobrosrčnem, poštenem in srečnem peku. Pred mnogimi, mnogimi leti je bilo v deželi zelenih gora in modrega morja majhno mesto polno sreče in živahnosti. Prebivalci tega čudovitega kraja so živeli svoja življenja polna užitkov. Imeli so prijetne, majhne družine in v svojem delu so zelo uživali. Ampak v tistem letu 1890 se je zima zavlekla. Pomladi ni bilo na obzorju. Ptice so odšle in njihova pesem je izginila. Ljudje so postali tihi. Njihova srca so bila hladna. Njihove duše zmrznjene. Izgledalo je, kot da sonce ne bo nikoli več vzšlo. Edino, kar je preostalo, je bila vreča moke. Ljudje so jedli kruh, dan za dnem. Samo kruh, v popolni tišini. Pek je bil edina srečna oseba v mestu. Samo on je lahko užival v svojem delu. Toda nekega dne je začutil, da njegovo delo ni dovolj. Celo noč je sedel v svoji pekarni in razmišljal, kako bi osrečil ljudi. Edina stvar, ki jo je znal, je bila priprava kruha. In ničesar ni vedel o tem, kako narediti ljudi srečne. We'll be right back.
Zaradi svojega kruha je bil srečen. A ta kruh se drugim ljudem ni zdel srečen. Zanje je bil samo nekaj, kar poješ in pozabiš. Navadna hrana, brez občutkov in pravega pomena. Vedel je, da kruh lahko toliko prinese. Prinese ti lahko toplino. Spomnite na otroštvo. Zbliža ljudi. Ta majhen mehak, topel kos, poln dobrote, lahko naredi nekaj res izjemnega. Lahko naredi ljudi srečne. Odločil se je, da bo dodal svojo skrivno sestavino. To ga bo naredilo tako okusnega. To ga bo naredilo tako posebnega. Kruh, narejen z občutkom. To noč je spekel svoj prvi srečen kruh. Prišlo je jutro in ves kraj se je zbral pred pekarno. Nikoli niso videli česa takega. Srečen kruh. Srečna presta, srečne drobtinice. In veste kaj? Ljudje so jedli in se smehljali. Pogovarjali so se. Se smejali. Bili so srečni. Celo ptice so se vrnile. Njihova pesem je spet prinesla toplino v ušesa in srca ljudi. In kaj je bilo z našim pekom? Od tistega dne je delil svojo dobroto z ljudmi in zaradi njega so bili srečni. Od tistega leta je bil znan kot Happy Pek, pekarna, ki peče dobrote. Pek dobroto deli z drugimi, v sreči.